Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v majski oddaji Ozadja. Dnevi so postali vse toplejši, sonce že pošteno kaže svoj poletni čar in gotovo vas je pot že zanesla v kakšen park. In tudi danes bomo govorili o parku, pa ne takšnem klasičnem mestnem, ampak o Kozjanskem parku, o katerem nam bo več povedal predstavnik Kozjanskega parka, gospod Dušan Klenovšek, katerega lepo pozdravljam pri nas v studiju. Lepo pozdrav vam in vsem gledalkam in gledalcem. Kozjanski park je zelo širok, tako geografsko, kot tudi vsebinsko oziroma tematsko. In kako bi ga vi, kot dober poznavalec letega, predstavili nekomu, ki ga popolnoma nič ne pozna? Ja, če smo samo pri številki, je 207 kvadratnih kilometrov veliko zavarovano območje, nekje med Savo, Savinja in Sotlo, bolj ob Sotli, torej ta Kozjanski del in ob Sotli je zajeto. Je pa v bistvu to kot regijski park zavarovano od leta 1981, prav zaradi velike biodiverzitete oziroma ohranjenosti narave, ki je pa posledica deloma tudi, da je Kozjansko takrat v 80-ih, 70-ih letih veljalo za nerazvito, ampak če je bilo industrijsko nerazvito, bilo pa, kar se narave tiče, izredno razvito. Je pa v današnjih časih tudi kmetijsko vse bolj razvito, kaj ne? Ja, kmetijska krajina se v zadnjih desetletjih vse posod spreminja, ni važno, smo v parku, smo izven parka, dogajajo se iste stvari in tu imamo predvsem tudi s tistimi živimi organizmi, ki živijo na travnikih, ti so v tem trenutku najbolj ogroženi. Ne samo v parku, v Sloveniji, ampak tudi širše v Evropi in na svetu. Pa se da nekako vseeno združiti kmetijsko dejavnost in zaščito teh ogroženih vrst, tako živalskih kot rastlinskih? Žal mnogokrat ne, ker v bistvu evropska kmetijska politika je takšna, da podpira velike kmetije z velikimi traktori, veliko se, ne, tista slovenska posebnost našega podeželja, majhne kmetije, kjer so bili lastniki tudi hkrati recimo zaposleni ali pa vsaj eden, te kmetije so zginile. Ne? Te velike kmetije, pri tem se pa ne gleda veliko na pestrost narave, ampak v bistvu na to, da je kmetija ekonomična. Zdaj, glede na to, da je Kozjanski park tudi reliefno precej razgiban, je najdete različne habitate v njem, kateri so to? Ja, ravno zato, ker je v bistvu ta relief in tudi podnebje. Ne? Poleg pričakovano celinskega podnebja se na južnih pobočjih teh kozjanskih hribov in posavskih in obsotelskih pojavlja zelo topla klima, tako rekoč skoraj da kot v Mediteranu. Torej, posledica tega je, da tu najdemo nekatere mediteransko sicer bolj razširjene vrste od rastlin do živali, po drugi strani pa na severnih hribih, recimo bohorja, velikega kozja listce, orlice, najdemo pa precej bolj vlažne in bolj hladne področja in tam so našla svoje zatočišče nekatere vrste, ki jih sicer najdemo v Alpah. Zanimivo. Kaj pa je sicer botrovalo sploh k temu, da je Kozjanski park dobil označbo zaščitenosti? Ja, v bistvu zgodovina začetne leta so bila nekaj čist drugega, ne to, kar je danes Kozjanski park. Ustanovljen je bil leta 1981, tako kot Triglavski narodni park, torej sta najstarejša parka pri nas, vendar ne kot Kozjanski park, ki se ukvarja z ohranjanjem narave, temveč spominski park Trepče, katerega naloga je bila ohranjati spomin na leto prej umrlega maršala Tita, in pa precej se je ukvarjal tudi z kulturno dediščino tega takrat nerazvitega območja. Kako so se pa programi oziroma vsebine iz takratnega časa, če se malce dotakneva tudi maršala Tita, blizu je tudi Kumrovec, blizu ste meje, kako se je to preneslo v današnji čas? Ja, v sami podsredi, tako rekoč, skoraj da sosedna hiša, v bistvu zelo blizu, je bila doma njegova mama pa njegova sestrična, tu zato je v bistvu v podsredi nastal ta spominski park. Z leti seveda vse manje povpraševanja po ogledu znamenitosti povezan s Titom. Je pa leta 1999, ko je Slovenija sprejela zakon o ohranjanju narave, se ta spominski park spremenil v regijski Kozjanski park, katerega glavna naloga pa sedaj ohranjanje naravne dediščine. Odkje vse pa sega park, če ga nekako poskusiva zamejiti s kakšnimi večjimi mesti oziroma kraji? Ja, recimo malce dole od Bizeljskega, ne, na tem jugovzhodu, pa potem tako rekoč do vhoda v Podčetrtek,
pa nekje tam na zahodu do Lisičnega, recimo na, na Bohorju do Oslice, to nekje so te, pa seveda na vzhodnji do, do Sotle, do državne meje, to so nekje meje. Skratka, ste kar široko razpredeni. Ja. In ker ste široko razpredeni, seveda tudi področja, ki jih pokrivate, so verjetno prav tako raznolika in mora biti na voljo kar nekaj ljudi, da vse uspejo postoriti, kar je potrebno v sklopu samega Kozjanskega parka. Na katere dejavnosti oziroma segmente ste zaposleni, razdeljeni, kaj vse pokrivate, katera so tista področja, s katerimi se največ ukvarjate? Ja, v bistvu, mnogo kje po Sloveniji nas najbolj poznajo po tem, da upravljamo grad Podsreda. To je bilo v tistih prvih letih tudi ena od glavnih točk dejavnosti, aktivnosti parka, namreč grad Podsreda je bil takrat v zelo slabem stanju, grozilo je, da se bo v nekaj letih verjetno celo zrušil. V bistvu, prva leta je bilo ogromno energije, tudi financ, vloženo v to, da je danes podsreški grad to, kar nekateri strokovnjaki za gradove pravijo najbolj grajski med gradove na Slovenskem in se v bistvu enakovredno vključuje v to sedaj nekako združenje posavskih gradov, ki segajo od Sevnice pa do Brežice in Kostanjevice. In v bistvu imamo na tem prostoru cel kup takih zelo lepih gradov, ki ima pa vsak svojo zgodovino, vsak svojo zgodbo. No, poleg gradu, ki je sedaj v lasti občine Kozje, ki je v celoti pokriva naš park, se pa seveda predvsej ukvarjamo tudi z kulturno dediščino. Na tem gradu pripravljamo številne razstave. Ne, ravno v tem času spomladi se odpirajo nove in potem tja do jeseni se izmenjujejo. Sedaj pa večina ljudi nas pozna pa še po nečem drugem, to so jabolka oziroma jabke. Te stare sorte, ne, Carjevič, Krivo Peclj in tako naprej. Namreč smo verjetno kar najbolj prepoznavni v Sloveniji po tem, da vzgojimo ogromno sadik teh tradicionalnih sort jabk, da ljudi učimo ponovno, kako se ta sadovnjak obdeluje, predvsem obrezuje, ker ljudje so to pozabili. Ne. Sedaj je pa to zopet postalo malce in, ne, oziroma vsi bi radi imeli kakšno staro jablano, ker so ti plodovi le bolj zdravi, pa, kot so pa na intenzivnih sadovnjakih. Potem na tem področju je še kup drugih izobraževanj, obvezno s tem, seveda, zakaj se mi s sadovnjakom ukvarjamo, recimo kmetom, ki pridelajo višek jabolk, ki jih ne morejo pojesti ali oziroma za slabše kvalitete, smo omogočili, da lahko pri nas te jabolke spremenijo v jabolčni sok. No, tule imam en primerek našega soka, ki pa lansko leto ni bilo nič jabolk, ne, zato smo lansko leto bili primorani narediti samo hruškov sok. In je potem cenjen tudi po Sloveniji, marsikje, kakšno prireditev si želijo imeti ta naš sok, da jim ga damo. Potem, poleg seveda sadovnjakov, s katerimi se ne ukvarjamo toliko iz kmetijskih razlogov, ampak predvsem zato, ker sadovnjak je življenjski prostor nekaterih zelo redkih, recimo, ptičjih vrst. Enega takšnega imam tule v maketi 3D, kot je na izrezanka, ki potem iz kartona izrežeš, zlepiš in nastane tak zelo v vseh proporcijah pravilno izdelana vijaglavka, to je naša najmanjša vrsta žovne, ki prebiva v teh starih sadovnjakih. Namreč ona išče dupla in seveda v intenzivnih sadovnjakih ni dupel. Na tleh pa išče mravlje, s katerimi se hrani, ker v intenzivnih sadovnjakih spet ni. Ne. V bistvu mi sadovnjake moramo tudi kot zaveza Evropske skupnosti, katere člani smo, ohranjati tudi zato, ker smo se obvezali, da bomo ptiče, kot je vijaglavka in še nekatere druge, ki so vezani na travniške sadovnjake, preživeli. Imate potem tudi kakšne omejitve, glede na to, da je takšna tesna povezanost z živalskimi vrstami, da se takšni sadovnjaki bistveno manj obdelujejo s različnimi škropivi? Ja, se v bistvu travniškega sadovnjaka se ne da škropiti, ne, ker je previsoko in ne potrebujejo ne jablane, ne hruške, ne češnje ali slive. Tega v bistvu edino je, kar da enkrat na leto popasemo ali pa pokosimo pod njimi in občasno, da dobijo nekaj hlevskega gnoja. Ne. Seveda so pa tudi bolj občutljiva na to, da pridelek ni tako konstanten kot v intenzivnih sadovnjakih, kjer so zaščiteni z oroševalnimi sistemi z mrežami.
To se nam je zgodilo že z pretekli dve leti, da tako rekoč pridelka ni bilo. Ne. In so ljudje potem bili tudi nekateri malce razočarani, ki pridejo v oktobra na našo največjo prireditev, praznik Ozijanske jabke, pa hočejo kupiti jabolka, ne, pa rečejo, kako jih ni. Ne. Je odvisno nekaj tudi od same narave. Ja, seveda. Oziroma kar precej. A ste mogoče kdaj se poslužili tega, da bi dali na analizo kakšno vrsto jabolka, ki je iz te vaše pridelave, ki ni škropljena, ki je dejansko naravi prijazna in živalskim in rastlinskim vrstam prijazna, pa iz mogoče iz večje pridelovalne verige, da bi nekako primerjali samo kvaliteto, kaj je boljše, kaj je slabše, kako je z odpornostjo, kako je z obstojnostjo, kakšni so plusi in minusi enega in drugega pridelka. Ja, ta naš sok, ne, oziroma lanski iz hrušk, je povsem naraven, brez kakršnih koli konzervancev, ne, samo pasteriziran. V bistvu laboratorijskih izvidov ravno edino, kolikor moramo dajati, ker smo v bistvu tudi kot ekološka kmetija, ne, ne izvajamo, nam pa uprit kvaliteti tega soka govorijo hvaležni uporabniki, ne, ki pravijo, da je ta sok že pokusil nekaj čisto drugega. So to potem ljudje, ki dejansko ponesejo dober glas v čim širšo vas? Ja, tudi recimo poznamo ljudje, ki prihajajo na ta praznik Ozijanske jabolke, prihajajo tako rekoč iz cele Slovenije. Ne. Potem se tudi mi pojavljamo na različnih sejmskih prireditvah po Sloveniji, pa še kje zunaj. In ponovadi na teh sejmih lahko poskusijo ta sok in marsikdo se potem zaradi tega tudi pride na potem v Kozijanski park ali kupiti sadiko, ali pa vsaj kupiti kakšen zaboj tega soka. Ne. Verjetno pa ni sok in pa sama jabolka edin pridelek oziroma edina vrsta, ki jo je možno iz jabolk dobiti, ki jo na prazniku Kozijanskega jabolka ponujete. Verjetno je še kaj drugega, kar je moč iz jabolk pridelati. Ja, tam je zelo popularna sta dve tekmovanji. In sicer ena je peka jabolčnega štrudla, za tako imenovano štrudl mojstrico, običajno so to ženske. Vsako leto nekatere se že kar tradicionalno vračajo ekipe oziroma pari tekmovalni, tam recimo ne 15 parov tekmuje, dobijo jabolka, vse ostalo pripravijo samemu, v bistvu gre za tradicionalne recepte, nekakšne novotarije zraven. Seveda se, marsikdo se skuša prilizniti, da bi bil v komisiji, ne, ker lahko okuša take dobrote. Torej, to je eno tako cenjeno tradicionalno tekmovanje, drugo, take, ki ga pa več, recimo moški, oziroma saj eden je takšen, ki je zdaj že par let nesporen kralj te discipline, je pa tekma v najdaljšem olupu. Torej, iz enega jabolka, kako velik oziroma dolg olup narediš. In tu je eden od domačinov tam, ker kadar on pride na tekmo, so že vsi ostali tekmici vedo, da se lahko borijo samo še za drugo mesto. Lahko samo sklonijo glavo in se zadovolijo. Ja, ker on ima rekord tam nekje čez 6 metrov. Ne, si predstavljam, iz enega poprečne jabolka naredi 6-metrski olupni. A je kdaj razkril, kako mu to uspe? Ja, si ga lahko na tekmi vsak gleda, ne, in potem posnema njegovo tehniko, kar nekateri delajo, se trudijo, ampak je zelo težko. Ne. Lahko pa sedaj kdo od gledalk oziroma gledalcev to poskuša doma in potem oktobra napade ta rekord in rekorderja. Pa je to tekmovanje takšno, da zahteva spretnosti z nožem ali so že lupilci tudi v igri? Ne, samo vsi dobijo enake nožke, tako da tudi jabolka dobijo vsi iz enega kupa, ne, tako da ne bi kdo kakšno res gromozansko jabolko prinesel pa kak specialno pripravljeno rezilo, ne, ki bi zelo tanke. Tako da so enaki pogoji za vse. Enaki pogoji za vse, ja. Uvodoma nisva nič predstavila, kakšne konkretno pa so sploh vaše zadolžitve v samem Kozijanskem parku. Delo imate, to vedo gotovo ljudje, ki so kdajkoli že imeli opravka z vami z področja narave in tudi samega Kozijanskega parka, razdeljenega deloma na terenu, deloma ste v pisarni, pa vendar, kaj je tisto, kar vam vzame največ časa in vas najbolj zaposluje? Ja, najbolj vesel sem tistega dela iz pisarne, ne, kjer sem na terenu, ker sem kot edin biolog v parku, torej v bistvu sem tisti, ki raziskuje, recimo monitorira vse, kar je živega, ne, torej od rastlin do metuljev, ptic, hroščev, dvoživk.
In to je tisto delo, ki je lahko prijetno, ne, včasih pa tudi neprijetno, predvsem, kadar ugotoviš, da je tistih oseb kot tiste vrste manj, kot jih je bilo prejšnja leta. Ne. Potem se malo slabe volje ali pa še kaj hujšega. Ne. Seveda pa potem tudi predvsej dela je tudi z ljudmi, ker v bistvu narava sploh ne potrebuje parka ali naravovarstvenikov. V bistvu moja služba je zaradi tega, ker ljudje se zelo neprimerno obnašamo kot človeštvo do narave in v bistvu jo pretirano izkoriščamo. V bistvu zato so pač nekateri oziroma družba sklenila, da bomo skušali nekatere stvari zavarovati, saj v enih omejenih površinah, ki jim potem rečemo parki. Ne. Tako da, nekakšne vrste naravovarstvena policija ste tudi v narekovajih. Recimo, ampak samo znotraj parka. Ne. Je pa v bistvu največ podarka je pa na izobraževanju ljudi. Ne. Ker ljudje marsikdaj, ko jim razložiš neko stvar, povedo, da kakšno neumnost, ki so sicer v naravi naredili, ne, škodo, ne bi naredili, če bi vedeli, kaj s tistim dejanjem negativnega naredijo. Oziroma so včasih tudi pripravljeni marsikaj narediti za naravo, ne, kar jih niti ne stane kaj dosti, ne, niso zaradi tega ob kakšne dohodke, ampak ko zvedo, kaj bodo s tem dejanjem naredili, ne, so pravijo, da bodo to z veseljem naredili, ampak do sedaj niso naredili, ker niso vedeli. Ne. Kaj so recimo takšna dejanja, ki jih lahko človek vsakodnevno v življenju prakticira? Recimo za lastnika gozda. Ne, če je zgodaj spomladi ali pa že po zimi podrl, recimo, kaj sem, 10 bukov in potem les pa recimo ima namen uporabiti naslednjo jesen in zimo za kurjavo, že v gozdu nekateri naredijo drva metrska, gostijo do jeseni v gozdu, da se posuši, eni celo hlode posušijo, sušijo kar v gozdu in jeseni to odpeljajo. Ne. In potem se junija zgodi, da eni taki majhni hroščki, eni kozlički, taki zelo lepi, ne. Recimo tudi rogaču podobni, taki svetlomodri z dolgimi tipalnic, alpski kozliček se imenuje. Njegovi otroci živijo samo v mrtvem bukovem lesu. Ne. In sedaj ta mama, ki edin kako bo skrbela za svoje otroke, ne, potomce, je to, da jim najde nekje, kjer bodo lahko potem 3-4 leta jedli suho bukovino. Ne. In če najde v gozdu štor od naše bukve, zraven najde pa hlod ali pa metrska drva, je seveda štor šele tretja izbira, kam bo ona odložila jajčka. Ne. Ampak v jeseni v gozdu ne bo ne hloda, ne drv. Niti živali. Niti te letošnje generacije kozličkov ne bo. Ne. In torej v bistvu, če do junija odstranimo ta podrt les iz gozda, smo že naredili veliko za te ogrožene vrste. Majhna informacija, ampak zelo dragocena, ne? Ja, ja. Potem, ko sva govorila o samem naravovarstvu, pa ko sem malce dreznila glede naravovarstvene policije, ravno mesec dni okoli, ko je potekala tudi kar precej obširna akcija, kar se tiče same zaščite območja, ki je sporno za nekatere, namreč na Lovrencu raste kluzijev svišč oziroma encijan. In tudi tukaj ste imeli v preteklih letih kar precej nevšečnosti zaradi ljudi, ki so napačno dojemali, kaj sploh encijan je, kako se ga da uporabiti, kje lahko raste, kje ne more rasti. In je kar nemalo sivih las verjetno ratalo pri marsikomu, ki je naravi naklonjen in je nastala škoda, ki ni zanemrljiva. Ne? Ja. Ja, na Lovrencu Kozjanski park že vrsto let prisoten, ne? Čeprav Lovrenc in Lisca nista znotraj Kozjanskega parka, ampak naš javni zavod, ki upravlja s parkom, je upravitelj tudi širšega območja, ki je pod UNESCO zaščito v okviru UNESCO-vega programa Človek in biosfera, kot biosferno območje. Tri taka območja so v Sloveniji, eno so Alpe Julijske, eno potem je Kras, to je območje okoli Škocjanskih jam, in potem Kozjanski park. Ne. Sedaj se dela na temi postopek teče, da bo biosferno območje postalo tudi območje reke Mure, kjer je pa seveda verjetno vsakdo ve, sedaj je velika bitka za Muro, ja ali ne, elektrarne na njej. Ne. In v bistvu tako, če se vrnem sedaj k Lovrencu, ne, Lovrenc rastišče tega encijana, kluzijevega svišča, je že od nekdaj zelo obiskano v času 1. maja, ker ravno v tem času cveti, medtem ko višje v gorah, visoko gore, v tem času še mrsik je sneg, ne,
in cveti kasneje. Že od nekdaj, že kaj svem, kar se spomnim nazaj, 70-80 leta so se ljudje vozili še z vlaki iz Zagreba, iz Maribora, iz Primorske, za 1. maj na Lovrenc. Takrat ga je bilo polno. Potem so se pa nekateri travniki začeli gnojiti, nekateri so se opustili in na teh je encijan zrastel. Izginil. Ostal je samo na tej gori, na kateri stoji ta cerkvica svetega Lovrenca. Ta hrib je bil zelo, oziroma nahajališče je bilo zelo izpostavljeno izkoriščanju, namreč ljudje ga hodijo izkopavati kot sadiko za skalnjak ali za nagrob, ali pa samo kot koreniko, ki jo potem namočijo na žganje. In to počnejo še, to se je bilo tako nevarno za samo nahajališče, da so že sedaj že kar nekaj let tega, kar je bilo nahajališče do 1994, ga zavarovano z občinskim odlokom kot botanični spomenik. Postavljene so bile table, katerih je vse v encijanu, v tem, da se ga ne trga. Potem se je to izkazalo, da ni dovolj, ker so nekateri celo še za avti gor prihajali, imeli piknike sredi encijana. Pa je bil postavljen še plot, ograja, ki se sedaj vsako leto obnavlja. Pa to ni zadoščalo in na koncu smo pristali do tega, da v bistvu, vsaj v tistem najbolj občutljivem času, takrat, ko encijan cveti, smo planinci Planinskega društva Lista Sevnica, pa še iz drugih društev, kakšen pride pomagati, pa je zaposleni iz Kozjanskega parka, fizično varujemo. Pa kljub temu se nam dogaja, sam sem lansko leto doživel, da jaz sem bil na eni strani hriba, na drugi strani hriba pa moj prijatelj odkril nekoga, ki je tako rekoč tik pod mojim nosom, pred nosom izkopaval. Najhujši tak zločin, recimo, je bil lanskega oktobra, ko so eni moji dobri prijatelji, ki imajo zelo dobre oči za te stvari, odkrili 60 lukenj, ki jih je nekdo v tem času izkopal, najmanj 60. In to celo tako strokovno, da tako, se da, je videlo, da je to bilo izkopano namerno. Ja, ni bilo to zmotikco, da bi luknica ostala, ampak lepo zarezano, ruša odmaknjena, vzet v encijan. Strokovno. Ja. Torej, in verjetno je nekdo že to večkrat počel. Tako da. Ampak spet, kot sva prej omenila, da ljudje določenih stvari ne bi počeli oziroma bi jih počeli, če bi imeli informacijo. Tudi pri encijanu je tako, da dejansko ljudje ne vejo, da ta sadika, te rože, ne uspeva, ker povsod, kamer bi jo človek želel potakniti. Ja, nikjer ne uspeva. Ne? Ker je to avtohtono rastišče. Ne? Ja, v bistvu jaz, ko sem bil majhen in sem bil tam zelo blizu doma, takrat, ko je bilo še encijana polno, sem ga poskušal na domači travnik, ki je po podlagi in po tem, kaj ta na njemu cvetelo, zelo podoben tistemu na Lovrencu. Tudi par kilometrov zračne linije stran, ampak ni preživel. Naslednje leto si videl samo še preklične liste in na to nič več. Ampak ljudje vidijo na grobu ali pa v skalnjaku sosede, vidijo tak encijan in mislijo, da je to. V resnici pa je ena druga vrsta, ki je temu zelo podobna. Tisti kohosvišč, ki se pusti, tako ponastavim, udomačiti, medtem ko ta encijan pa ne preživi. In je v bistvu izkopavanje za namene okrasnega skalnjaka ali za nagrob je jalovo početje, pa še škodljivo zraven. In tudi kaznivo. In kakšne, poleg tega, da je res narava tista, ki je še najbolj oškodovana, ampak vseeno pravici mora biti zadoščeno, posebej, ker so opozorila, da se to ne sme početi. Kakšne so sankcije za takšne, ki opozoril ne upoštevajo in gredo mimo tega? Ja, najhujše je, da takih ljudi ne težko ujameš. Oziroma, če recimo tudi letos je ena planinka so opazile, dva ali tri, ki so prihajali z priborom za izkopavanje, jih je opozorila in so dobesedno pobegnili. Torej, zalotiti človeka je zelo težko, ker ljudje vedo, da je prepovedano in prihajajo takrat, ko ni več. Mi smo tam od jutra do tako rekoč do mraka, ampak pridejo pa potem v mraku. Ali pa kasneje, ko že odcveti, ga tisti dobro poznajo, kako tudi brez cveta najdejo encijan. Recimo, lansko leto smo potem v tem dejanju obvestili policijo, je prišla na ogled, vendar do storilca, bi bilo pa zelo težko prideti. Tako v bistvu, zdaj zaenkrat samo to informacijo skušamo vzbuditi pri ljudeh, predvsem pri domačinih, k
ker ti so namreč tam vsak dan doma. Verjetno lahko včasih kaj opazijo, ne, kakšno sumljivo gibanje, sumljive ljudi, ali se celo mogoče kdo pohvali, da bi kaj takega naredil. Ne. Ampak je zelo težko. Tudi lastnik tega tak srednjega dela nahajališča, ki je zraven doma, ne, gospod Centrih je tako hud, ko je izvedel to, da on bi tako po kmečko zarobanti in bi je rekel, da bo kakšnega tudi skozi roke dal, če bo treba. Bi samo obračunal z njim. Ja. pa če greva mimo Enciana, še glede na to, da je znotraj samega tudi Kozjanskega parka precej zaščitenih živalskih in rastlinskih vrst, katere so tiste, ki so še posebej, bom rekla, ogrožene tako, da jim grozi, da izginejo, da bo njihova številčnost res tako drastično padla, da jim lahko celo izumrtje preti. Ja, že prej sem omenil, da so travniki najbolj podvrženi trenutno v zadnjih 10 letih spremembam. Tisti travniki, ki bi jim lahko rekli rožniki, tako rekoč izginjajo, ne, tako rekoč vsakodnevno. Tisti malce bolj ravni, ki se lahko z mehanizacijo obdelujejo, postanejo intenzivni, pognojeni, trikrat, štirikrat košeni. In to so v bistvu mrtve, zelene poščave, jaz pravim, ker v bistvu poleg regrada v aprilu in potem par vrst trav tam je česar ne raste. In tudi ne leta njih ben metulj ne skače, nobena kobilica, nič ni tam. In v bistvu med temi travniki so najbolj ogroženi tudi v evropskem merilu. Travniki, na katerih uspevajo celo orhideje. Take travnike varujemo tudi v okviru omrežja Nature 2000 in še tam imajo običajno enakovredno ostalim varovanim vrstam in življenjskim okoljem, ampak so še posebno z zvezdico označene, povem prednostno, da jih varujemo. Ne. Ampak na žalost, če se kmet odloči, da bo travnik pognojil ali ga ugradil, recimo ravno zdaj imamo en primer v okolici Senovega, en čudovit travnik, stotinam orhidej, ne, to pomlad se je pojavila ograja in sedaj se po teh orhidejah tepta in kup krav. Ne. V bistvu ne moreš nič, tako rekoč. Ne. Kmet lahko na svojem travniku počne, kar hoče. Ne. In če hoče imeti pašnik, ali če pašo opusti in rabo sploh, da se zraste v gozd, te orhideje zginejo. Ne. Ni pa nobenega zakona v smislu naravovarstva, ki bi to prepovedal, oziroma če je znano, da je neka vrsta ogrožena, da bi vseeno lastniki nekako bolj odgovorno ravnali. Bistvo je v Sloveniji sistem tak, da se skušajo lastnike spodbujati, ne, tudi k ohranjanju narave z določenimi ukrepi, ker dobijo lastniki neko finančno nadomestilo. Trenutno so taki ukrepi, se imenujejo KOKOP, podnebno-okoljski ukrepi, ne. Ampak nažalost so ti ukrepi tako slabo narejeni, prirejeni za bolj za uničevanje tistih rožnikov, ne, kot pa gre samo za veliko proizvodno, čim več mase travinja, da bo lahko čim več živine. Ni pa tako rekoč noben ukrep, saj finančno tako spodbuden za lastnika, ne, ker kmet dobro ve, če bom tole delal, bom dobil še takšno spodbudo, če pa tisto delal, bom pa preračuna, kaj mu je boljše. Ne. Kaj se splača. Kaj se splača. Nažalost so ti ukrepi, ki bi pomagali ohranjati naravo, so finančno tako nizko zastavljeni, da se ljudje ne odločajo za njih. Pa če vzameva za primerjavo kmetijsko dejavnost pa naravovarstvo oziroma nasplošno skrb za to, da naravo v čim bolj neokrnjenem stanju, kolikor je to pač še možno, pustimo za naše zanamce, so kakšni skupni imenovalci, da vseeno lahko se najde skupna srednja pot, ki je nekako neškodljiva za ene in za druge? Ja, bistvu trenutno smo zelo pesimistični, ne? Ker bistvu ti travniki res dobesedno zginjajo. Zdaj, ena rešitev je, da park odkupi, ne? Travnike pa jih, ampak potem jih moramo sami, ne, obdelovati, kar ni rešitev, ne. Važno je, da bi lastnik ravnal. Ena od možnosti, katero smo v preteklih letih že razmišljali, da bi lastnik ta travnik te rožce orhideje poznal. Ne? Namreč interes za ogled orhideje v svetu ogromen. Ne? In recimo orhideje pri nas cvetijo od sredine aprila tja do konca junija. V tem času, če bi imel eno dobro propagando, to danes že prek spletne strani, ne? Ali pa kakšne turistične agencije, bi lahko v teh 3 mesecih on toliko obiska imel, ne, toliko avtobusov,
Da bi lahko marsikateri pridelek, ki ga sicer na kmetiji izdelal, prodal. Da bi zlahka presegel dohodek, ki ga doseže s tem, če bo travnik pognojil, petkrat pokosil, imel 4 krave več v hlevu. Ne. Bi več zaslužil od teh, ne. Ker ti ljudje bi še jedli potem, ne. Še kak spomine, kakšno majčko, magnetek jim prodal. Ampak nažalost sem nam ti projekti, ki smo jih prijavljali, da bi izobrazili kmete v tem smislu, ni šlo skozi. Ne. Ker če boš pa ti kmetu samo obljubljal, če bi tako, ne, če nimaš tistih osnovnih začetnih financ, da greš to, da kmeta usposobiš, da mu vzpostaviš neko to mrežo, kjer bo lahko on dobival potencijalne obiskovalce, je zelo težko, ne, ker sam pa ne bo, ker ni še dobrega primera. Ne. Je pa primer, recimo, lanskem letu se je zgodilo, da gledalkam, gledalcem povem, da ljudje pridejo iz Japonske v Slovenijo, ne, skupina iz Japonske prišla v Slovenijo za teden dni, samo iz enega razloga, gledati naše telohe. Ne. In potem z enega lepega dneva, tako marčevsko, ampak zelo toplo, nedeljsko popovdne je bilo, ko smo se tam na osredku sprehajali po enem travniku s to skupino, same gospe so bile z Japonske. In potem gremo mimo v sredku, mimo ene hiše, tam so bili vsi pokosili, lepo zunaj na toplem, ne, malce popovdanskega počitka. In kako so začudeno gledali, kako so mimo njihove hiše začele Japonke hoditi. Niso navajeni tega turizma. Ne, bilo je potem smeha, ne, da Japonca zagledaš, ne, sredi orlice, to celo skupino. In potem, ko so zvedeli, da so prišli njihov teloh na pašni gledati, ki ga še krava noče pojesti, ne, ker telohi so stropeni. To je bilo tako čudenje. Ne. Ampak jim je dalo verjetno tudi misliti, ne, da v bistvu ta tako imenovan plevel tam na travniku, ne, da je le nekaj vreden. Ne. Pa imajo to miselnost samo tujci, pa mogoče prebivalci večjih mest, kjer so dejansko zelene površine zelo omejene, kjer travnikov gozdov praktično nimajo, razen v smislu parkov. Je to v tujini, kolikor imate izkušnje, zaradi tega tako večje zanimanje za določene vrste? Ja, sej, v bistvu, ne, varovanje se je tam začelo, kjer je bila narava najprej pa najbolj uničena. Ne. To je tako kot zdravje. Ko zbolimo, potem se zavedamo, kako pomembno je zdravje in vse smo potem pripravljeni narediti za zdravje. Predtem, ko smo ga pa imeli, smo pa pripravljeni čisto vse narediti, da ga zgubimo. Ne. In v bistvu, recimo, isto za teloh, recimo zvončke, ne, to zunaj je ogromno interes. Ne. Ko je direktor botaničnega vrta iz Ljubljane, gospod Jože Bolcon, napisal knjigo o naših zvončkah, o tem, da smo eni malo večje cvetove, eni malo bolj narazni, eni imajo še zeleno pikco v teh varietetah. In je to predstavil v Londonu na festivalu zvončkov, ki ga Kraljevsko botanično društvo organizira. Ne. Je bil s temi prezentacijami teh varietet zvončkov tam mega zvezda, ala Michael Jackson. Ne. In seveda, če bi on imel sabo 2-3 šleperje, v hladilnike, sadik semen, bi verjetno vse šlo kot vroče žemljice. Ne. Mi to jemljamo dejansko mogoče kot samoumevno, ker nam pred nosom raste, ne, ljudje, ki pa tega nimajo, na dosegu roke pa toliko bolj to cenijo. V bistvu marsikdo je potem na podlagi tega, ko se je izvedel, da v Sloveniji so taka pestrost zvončkov, ne, navadnega zvončka, bi želijo kupiti. Ne. In recimo posamezna čebulica zvončkov je dosegla tudi ceno že preko 200-300 funtov. Za eno sadiko, za en zvonček. Ne. V bistvu, nažalost, trenutno v Sloveniji še ni nobene vrtnarije, ki bi legalno s papiri prodajala sadike ali pa semena zvončkov, telohov, ciklam, ampak ne v Sloveniji, ker v Sloveniji tega nihče ne bo kupil, kako če vse posoto kot nas. Ne. Spravi, to je tržna niša, mogoče sigurno, za cvetličarje, za vrtnarje, da prepoznajo jaz to. Jaz poznam en primer iz Vipavske doline, ena cvetličarna, ki proizvaja že to, ampak trenutno so omejeni šele na slovenski trg, ne, kjer se jim lahko samo v brk smejo. Ne, ne prodajo teloha za 5 evrov, medtem bi ga lahko v Anglijo pa prodali za 20-30 evrov eno sadiko. Ne. Hodijo pa sem recimo v naše kraje tako imenovani lovci na rastline. Ne. Smo pred leti ujeli enega Angleža, v bistvu se je sam izdal na eni angleški spletnem časopisu, je imel intervju, kjer se je hvalil, kako on hodi na plant hunting, torej na lovne rastline v Slovenijo, ker iz Londona na Brniki je eno uro
In od tam se je hvalil, kako je v eni uri v Kozjanskem parku, na Krasu ali po Triglavskem parku. In je pobiral rastline in jih nosil domov. Domov, nekatere sicer nezavarovane, ampak med njimi tudi zavarovane. Ne. Tako je recimo na spletni strani potem njegove vrtnarije bilo fotografija temno škrlatnega teloha in je pisal Heliborus ator Rubens foto nir po od sreda. Pogledaš na cenik, jih je prodaja po 9,5 funtov. Ne. Zaščitena vrsta. Ja. V bistvu smo ga potem, slovenski inšpektorat je imel eno ogromno akcijo, da bi ga izsledil, ker ni bilo dovolj, da, on to, da so bili dokazi tam na spletu, se iskal še sledi, kje v Sloveniji je bival, kje je avto najel. Ne, ampak seveda britanska ambasada je svojega državljana zaščitila. Ja. Je dala prednost njemu, ja, kot sigurno. Pa slovenskim oblastem. Kako imate pa sicer samo obiskanost v Kozjanskem parku, tako z turističnega vidika zaradi samega gradu, kot tudi zaradi te, bom rekla, rastlinske in živalske pestrosti? Prihajajo turisti iz teh naravnih, kulturnih, zgodovinskih vzgibov v vaše kraje, v taki meri, da ste s tem zadovoljni? Ja, v bistvu, tako rekoč, verjetno najbolj obiskana točka v našem parku je prav grad. Ne? Predvsem recimo tudi s term Olimja prihajajo, ker je relativno zelo blizu. In v bistvu tam na gradu mi tudi prodajamo ne samo umetnost, ne? Tem obiskovalcem tudi imamo razstave o naravi, tako da v bistvu že tam dobijo neke informacije tudi o naravi. Imamo pa predvsem recimo v tem pomladnem pa jesenskem času ogromno obiskov od šolarjev, pa do univerz za tretje življenjsko obdobje, ko prihajajo ljudje šolari na različne naravoslovne dneve, ali na travnik, ali v gost, ali v naš sadovnjak, torej na te različne naravo spoznavati, ki jo imajo tako rekoč pred nosom. Ne. To je namenjeno predvsem šolam v parku in v bližnji okolici, recimo od Brežic, Senovega, ti pridejo pa potem tisti iz parka, tudi nekje iz Dolenske, nekateri pridejo, ali pa tudi iz Celja še pride. Sicer so pa že ti prevozi prevelika logistična in finančna obremenitev. Ne. Vodimo skupine, recimo tudi planince rade pridejo pohodi, imamo tudi sami nekaj pohodov, organiziramo tradicionalno poletni, pa potem pred praznikom Jabke, na katerega pride včasih tudi preko 100 pohodnikov, iz, tako rekoč iz cele Slovenije. Ne. Tako da, teh obiskov imamo zelo veliko. Ne. Pa je težnja mogoče v tej smeri, da bi vašo ponudbo, čeprav je Kozjanski park neke vrste naravna danost, naravni spomenik, da bi vseeno nekako poskušali to, kar je narava že sama po sebi ustvarila, izkoristiti, da bi ljudje, ki pridejo, odšli z nekimi še bogatejšimi informacijami, s koristnimi informacijami, kot so denimo te, ki sva jih omenila, kaj početi oziroma česa ne početi, zato da naravi delamo dobro. Ja, teh informacij lahko dobi vse že tako ali tako. Ne. Ponujamo potem tudi nekatere take izdelke, recimo, kaj sem, o orhidejah, imamo tule recimo na primer eno tako igro spomin, kjer imamo noter vse naše orhideje, namreč na območju Kozjanskega, podobno tudi v Posavju, raste 40 vrst orhidej, ne, to je polovica vseh orhidej v Sloveniji. Pa recimo lansko leto, zelo veliki sedaj le naval na obisk gnezdišča tega le barvitega ptiča. Ne. Posavijo je tamle na ravnem. Zanimivo ime, vidim čebelar. A je to ptica, ki se pretežno hrani mogoče s čebelami, da je nosi tako ime? Ja, tudi s čebelami, ampak že tale slika kaže, ne, tokrat je tole bila slikana, fotografirana s čmrljem. Ne. Najbolj pogosto so pa v kljunek se znajdejo kači pastiri. Ne. Ampak tudi s čebelami, in to je bilo seveda ljudje najbolj opazili, ne, ker, da čebelari, da jim hodi ta v goste, ne, in pobira čebele in zato je dobil tako ime, tudi v angleščini ima takšne ime, ne, bee eater. Ne. V bistvu, ker je izredno barvit, čist tropski, ne, je sedaj le zelo veliko popraševanje po tem, da bi se, in ogromno ljudi se sedaj ukvarja s fotografijo, ne, tudi naravoslovja, in sedaj ogromno fotografov sprašuje, kje lahko zdaj fotografijo čebelarja. Ne. Dejansko imate lahko tudi turizem z področja fotografije, ja, snemanja, ja. Videa. Ja, to je v bistvu premalo izkoriščeno. Recimo zunaj so agencije, ki vodijo. Ne. V bistvu sedaj hodijo ljudje sami. Ne. Lahko pri tem, če ne poznajo načina, kako neškodljivo sfotografirati, ne, lahko oni veliko škodo naredijo. Ne. Zmotijo, lahko prekinijo, v bistvu so prekršek naredili. Ne.
To je zelo pomembno, da je to fotografiran zunaj na takšnih občutljivih mestih, moraš imeti vodiča s seboj. Ne moreš kar ti na kje prideti, ampak pri nas je pa to še enkrat. Kdor hoče, lahko po travniku hodo, fotografira, razen če se potem lastnik razjezi in s kakšnimi grabljami za njim teče. Zanimivo, kako bi človek rekel, malenkosti vplivajo lahko na neke procese, ki jih živali opravljajo, bodi si za nadaljevanje svoje vrste, za konec koncev lastni svoj mir, ki ga imamo vsi radi, tudi živali, a ne? In je človek dejansko tisti faktor, ki pa poseže v ta naravni krog. Ja, predvsem sedaj le spomladi, ko večina živali ima mladiče, in recimo ptice so ene najbolj, največ ljudi se zanima za njih, rožice, ptiče, metulje recimo, Veliko manj ljudi se zanima za hrošče ali pa kače pastirje ali pa dvoživke kače, to je zelo malo takšnih. Ampak ptice so eno takih in kje je najlažje slikati, fotografirati ptico, tam, kjer je pri miru, na gnezdu. Ampak s tem so mi lahko večina fotografov prekorači to mejo, dokaj je te ptica še pusti, kjer se počuti varno, pa še nekaj je. Namreč mi, če se približamo gnezdo, za nami ostane sled. Naš von ostane. In čez nekaj ur po naših sledeh grejo razni roparji, od kun, podlasic, ker vedo iz izkušenj, kjer je hodil človek, tam se splača iti. In do naša sled jih privede direktno do gnezda. In je dejansko še lažja pot do tega, da se neka vrsta zmanjšuje. Sam sem imel primer pred leti v Sevnici, ko smo na gradu popisovali ptice, ki so gnezdile v takrat še neobnovljeni fasadi, ki je bila polna luknic. In je eden od mojih tistih učencov gnezdo sinice, ki smo ga odkrili nizko, tako da smo ga lahko videli, in se je dotaknil kamno, še celo prestavil tist kamen, ki je zapiral vhod. Nažalost ga nisem dovolj hitro pozoril, da tega ne naredi, naslednji dan je bilo gnezdo prazno. Po noči je prišla podlasica in pojedla jajčko. In pojedla cel, v bistvu starše in jajca oziroma mladiče takrat. So skratka živali mogoče še bolj pametne kot človek. Izkoristijo človekovo. Veliko živali je tako pametnih in oportunističnih, da se je v bistvu navadila na človeka, da kjer je človek, vedo, da je tam večja verjetnost hrane. Zato so nekatere živali, ki nekoč sploh niso v človeški bližini živele, danes čist mestni ptič, recimo kos, ki ga imamo danes na vsakem vrtu, enega, dva, 50 let nazaj je bilo tudi samo gozdna ptica. V Krškem sedaj opazujem številne golobe grivarje, ki so še 10 let nazaj ni bilo nobenega v naselju. Ampak se ugotavljajo ta dreve, polno drevesje, kjer ima gnezdo, spodaj so pokošene tratice, kjer najdejo hrano in ljudje jim nič nočejo, jih ne streljajo. In se ne počutijo ogrožene. Ja, krati pa lisic ni na po mesto, pa raznih kun in podlasic toliko in so še v bistvu bolj varni, kot pa nekje v svojem naravnem življenjskem okolju v gozdu. Kaj pa to predstavlja za samo neko določeno življenjsko vrsto, če se zaradi takih vzgibov preseli iz nekega naravnega svojega okolja, ki mu je pisano na kožo že preko tisočletij in da potem se prestavi v neko mestno okolje? To vpliva tudi na sam razvoj vrste, se kaj spremeni? V bistvu reče, vzamem kos ali pa tega goloba grivarja, večina njihovih predstavnikov še vedno je v gozdu, Tako da v bistvu to je pač še en dodaten prostor, ki so ga uspešno poselili. V bistvu jim prisotnost in aktivnost sodobnega človeka ne škoduje, ampak to so bolj redki primeri. Večino je pa vrst, predvsem ptic, ki živijo v kulturni krajini, kjer je recimo v zadnjih 10 letih polovica smo jih zgubili. Ali pa žuželjk. Ena nemška študija, ki je potekala 27 let, so lansko leto objavila rezultate, Na 60 lokacijah, ne v mestih, v nemških narodnih parkih, so merili, kaj se dogaja z žuželkami. V 27 letih smo jih izgubili 72%. Je to največ na račun javne razsvetljave? Ne, predvsem kemije, ki jo uporabljamo. Javna razsvetljava je v nekaterih, ampak to recimo v mestih. Ampak že verjetno, če se bo kakšen gledalec, gledalka zamislil, Vozim se z avto, vsak izmed nas ima avto 5 let nazaj, če pomislimo, po leti smo šli recimo na eno daljšo turo ali pa pol ure z avtom se peljem, kakšna je bila havba od žuželjk.
zadnja leta se nihče več ne pritožuje nad tem, ker tako rekoč žuželk ni, ne. Je pa 70% vse hrane na svetu pridobimo, nam pomaga pri opraševanju žuželke. Ne. Torej je to ena takšna kriza, da me čudi, to bi moral ob taki vesti bi morali zasedati vsi evropski parlamenti, Združeni narodi, ampak nič. Ne. Dokler so še drvesa zelena, dokler še lahko dihamo, še ni skrbi. Pa dokler so še police v trgovinah polne. Ne. Ampak slej ko prej bo opraševalcev zmanjkalo. Ne. Vso to vaše znanje, vse to, kar podelite med ljudmi, kako ravnati, da smo prijazni do narave, čim bolj, kolikor je pač v danih okoliščinah možno, seže tudi izven meja Kozjanskega parka in udeležujete se tudi različnih delavnic, srečanj, kjer to znanje delite med ljudmi. Nekaj časa nazaj smo tu gostili predstavnico Zavoda Svibna, tam ste tudi gostovali, kjer ste ljudi učili, kaj, kako se ravno te stare sorte obrezuje. Kako je sicer z ljudmi, kakšen je ta odziv, kako so ljudje zainteresirani za to, da se nekako počutijo, da dobro delajo z naravo, da z vsemi vrstami, ki nas obdajajo, ravnajo nekako odgovorno? Ja, v parku poskušamo fokus največ na mlajše generacije, ne? Ker v bistvu, če v mladosti nekomu odcepiš en čustven odnos do neke živalce, do nekega hroščka, ptička, metuljčka, ko bo ta odrasel in bo ukrepal v svojem okolju, ne, sem kot inženir ali pa kot kmet, ne, bo ta nek črviček v srcu kljuval v racionalno mišljenje, ne, pa mogoče kakšne škodljive posledice za naravo ne bo naredil, ne, ker je v mladosti dobil neko pozitivno izkušnjo. Koliko pa veliko predavamo okrog, ne, sem včasih malce razočaran. Ne. Razočaran, ko pogledam, čeprav nisem več najmlajši, ne, sem pogosto z naskokom najmlajši tam udeleženec. Ne. V bistvu, to vedenje, kako nam je narava pomembna, ne, za preživetje človeka, se ne gre tle za preživetje narave. Ne. Narava bo preživela. Ne. Ampak čisto iz egoističnih razlogov, če hočemo mi kot človeštvo preživeti, moramo malo boljše skrbeti za naravo oziroma jo manj uničevati. Ne. Mi letno porabimo vse resurse trenutno, že se mi zdi, v enem letu, tam nekje avgusta. Ne. Vse, kar do avgusta iz narave do 31. decembra je že v minus naravi. Ne. To ne bo šlo v nedogled. Ne. Tako da, pa tudi tako, če gledaš, ne, na deklarativni ravni, je Slovenija po mnogih anketah tam 60-70% ljudi je za naravo. Ne. Ampak, če pa pogledaš, recimo, imamo lokacije, kjer spomladi pomagamo pri prenašanju dvoživk preko ceste, kjer so te črne točke za pride do množičnih poginov, kjer se naše ceste križajo žabimi. Ne. Če pa gledaš tam, ali koliko ljudi upočasnijo vožnjo, ne, oziroma se celo skušajo izogniti, jaz ne en večer delal na eni taki lokaciji štev. Ne. In pri 400 avtomobilih, kar je že nek statistično kar podatek, ki daje neko relativno dobro oceno, je bilo 85% ljudi, ki jih niti slučajno niso zanimale žabe, so jih nekateri še celo namerno povozili. Ne. Trenutno je še zelo majhen delež ljudi, ki so tudi v dejanjih, ne, pripravljeni nekaj za naravo narediti. Ali pa poglejmo smetnjake, recimo, pred našim blokom zaločeno zbiranje. Pa še vedno je v njih, ne. Karkoli, ne, ali pa zraven smetnjaka vržejo kosovni odpad, pa je tam zbiralnica zelo blizu, recimo 2-3 minute vožnje. Ne. Celo teden dni nazaj sem opazoval nekje že v Vrbini, kako je en par v prikolici peljal odpadke mimo Kostaka, ne, in jih tam odlagal. Pač na rob, na divjem gledališču. Dejansko veliko je takih, ki rečejo, da so za naravo, ja, pa ja, so ji pripadni, ampak da bi pa nekaj storili, ja, v tej smeri, še ni tista faza, ne, nastopila. To bo pa še trajalo. Ne, v bistvu. Izobraževanje je edin način. Ne.
Drugo je, je pa mogoče tudi tako veliko krat, zlasti, kadar nastopijo kake naravne nesreče, da ko narava sama pokaže svoje zobe, takrat se človek vsaj za nek določen čas zaveda, je pa le potrebno malo bolj biti odgovoren. Ja, se pri naravnih nesrečah, predvsem pri kakšnih poplavah, ne smo največkrat sami krivi, nam ni narava. Ne. Narava nam je sem pokazala, da smo narobe naredili. Ravno tako plazovi, recimo, ko se množično posekajo drevesa, ja, pobočja. Recimo, hišo postavimo ob vznožju hriba, še malce spodkopljamo hrib, da imamo večji prostor, potem pa seveda ta zemljina, ko se zmoči, drevje smo posekali, da imamo sonce in nam zleze vse skupaj na največkrat 85% vseh plazov in poplav smo mi krivi. Ne. Se ni neumno vprašati, kaj je bilo prej tam naravne danosti, naravne značilnosti ali človek, pa se potem hitro vidi. Ne. Ja, se, ampak v bistvu bi človek, ne, zmanjkal nam je te zdrave kmečke pameti. Ne. V bistvu danes, če pogledam enega lastnika kmetije, ki ima travnik, ta človek sploh več ne stopi na travnik. Ne. Je vse iz mehanizacije upravljeno. Ker vse, kar dela iz klimatizirane ali ne klimatizirane kabine svojega traktorja. In v bistvu on nima, se ne more imeti odnosa, če ni nikoli hodil po travniku. Ne. Nima tega stika potem znamo. Ni videl metuljčka, ni videl mravljice, ni videl orhideje. Za njega je pač to toliko in toliko bal. Ne. In če bo pognojil, bo še 5 bal več ali ne. Še 2 kravi več. To pomeni letno, še toliko denarja več. Ne. Samo tako še vidimo. Ne. V bistvu pa tega še otroci, ne. Se še otroka z nitih starši ne spuščamo več ven, ne. Ker se bi lahko kaj zgodil. Ne. Klopa dobi ga, čebela piči. Zanimivo. Ja, ravno sem, ste mi dobro istočnico dal, sem ravno želela vprašati, ko sva govorila prej o tem, da če se že otroku neko to čustveno noto privzgoji že v najmlajših letih, da je to potem vidno tudi čez čas in v odrasli dobi. Marsikatera, recimo živalska vrsta, sem jaz tudi sama že na svoje oči videla, da so starši delovali v smislu, nič ti noče, gre žival svojo pot, pustijo, nič ti ne bo naredila. Dočim, ko pride pa do neke živali, ki je pa v črno-rumeni kombinaciji, ki že nakazuje neko strupenost, kot je recimo močerat, neke vrste metuljev so tudi taki, pa starši marsikateri delujejo tako, češ, da je treba tako žival pa ubiti. Ne? Ja, to smo... Tukaj je pol pa ta dvoličnost, ne? Kako recimo kot predstavnik Kozjanskega parka, kot naravoslovec, kako nekomu v teh najbolj občutljivih letih razložiti oziroma mu povedati, da kljub temu, da je neka vrsta mogoče zaradi lastne obrambe strupena, škodljiva, ni za to človeku nevarna? Ja, to smo pa tudi polni enih stereotipov, ne? Recimo dvoživke. Mi, ko vsako leto spomladi prenašamo te dvoživke tam pri enem ribniku Trepče pri nas, vabimo tako šolsko mladino, otroke kot odrasle. Ne. In prav zanimiv, kako so odrasli, recimo, so prišli člani Gobarskega društva Kozjanskega. Ne. In v začetku, ne, vsi neke rokavice na roke, ne, ko sem jim pokazal prvo dvoživke in sem bil, da je to krastača, nihče ni želel prijeti z rokavicami, ne, vsi... So se en za drugega skrivali. Ne. A so se bali, da jih bo poškropila, da bo jim mehulje dobili? Ja, sem gleda, ne, krastačaš, samo meniš, ti že gredo kocine, ne, kaj vse to bo. Ampak po ene pol ure, ne, ko so videli, da so te strahovi, ne, znotraj votli, okrog pa nič ni, ne, čez pol ure so jih že brez rokavic, ne, prijemali in po 2 urah, ko sem jih poslal domov, ker smo z akcijo končali, so bili razočarani, ker oni bi še prenašali še kakšne 2 ure. Ne. Torej, in večina takih strahov se da zelo hitro, ne. Če smo le pripravljeni. Ne. Seveda, če ti so bili pripravljeni, ker so prišli tja poizkusiti to. Ne. To je že prvi korak, ne? Ja, že da pokažeš to voljo, da to pokažeš, imaš ne. Voljo in zagon, da boš... Predvsem je tudi to, ne, ker mislim, vse že otroci v šolah, ne, ven tako rekoč ne smejo več, ne, ker rabi učitelj, ti bi jih peljal ven. Ne, dovoljenje staršev, to bi še, ampak rabi še enega učitelja zraven za spremstvo, ki to uro ne bo plača. Ne. Če se bo kakšen otrok pri tem spotaknil, mazal, je že velika verjetnost, da bojo starši z odvetnikom prišli in tožili s šolo. Ne. Kaj, ne. In to so verjetno tiste ovire, s katerimi se največ srečujete. Ovire, ne. V bistvu bo tem učitelj, ne, lažje, če pa prineseš neko stvar v razred ali pa sliko pokažeš, to ni isto. Ne. Kot če otrok
gre na travnik, povoha rožico ali pa prime hroščka. Smo pred leti, mi imamo poleti tabore za osnovno šolce, med poletnimi počitnicami, kjer pridejo iz cele Slovenije otroci. In gremo tudi zvečer ven, recimo rogače opazovati, ne? In pa metulje nočne. In en tak dogodek mi bo zavečno ostal v spominu. Sicer smo metulje opazovali in smo našli v tem kozlička, bukov kozliček, tak. Črno-sivo barve, hrošč, precej velik, ne leta, nič ne stori. In ko to najdem, jim dam v roko, da dobijo izkušnjo in potem ta zadnji v tej verigi, ki je dobil tega hrošča na roko, je bil en fant iz Kranja. In on si ga je dal tako na roko in hrošč se je pri njem zelo umiril. Verjetno je bil že izgubil strah, ker je videl, da na konc koncu ga ne bo nihče požrl. Ne, pa verjetno je bil že malo utrujen in je obmiroval njegove roki. Fant je bil ves presenečen, da se je pri njem umiril, ne? Pozitivno presenečen. In potem me je prosil, če lahko še ima tega hrošča na roki in je potem takole roko držal, da ne bi hrošč dol padel. Roka ga je začela boleti, si je z drugo roko podpiral. Ne? Prijateljski odnos, ne? Ja, ja, in v bistvu tako se je čustveno navezal in čez eno uro ga je začel izhladiti, imel je jopico zavezeno kot pasu. Je bil v škripcih, sem videl, sem rekel, kaj pa je, ne? Ja, oblekel bi se pa, ne? In sem mu jaz potem hroščka prijel, da se je on hitro oblekel, pa ga je dal nazaj, ne? In po dveh urah, ko je hodil s tem hroščkem, je on čisto iskreno povedal, da v tistem trenutku na celem svetu mu samo še mama več pomeni, ne? In sem pripričan, da ko bo star 30-40 let in bo s svojim kakšnim dejanjem lahko vpliva ali pa ne, slabo ali pa dobro na naravo, da bo tale hroščik nekje prišel v njegovo zavest. In verjamem, da bo dobro takrat to se odločeno. In to so verjetno eni takih trenutkov, ki vam dajo potem tudi voljo in željo in motivacijo, sigurno, da delate vse te sigurno, stvari, ki jih počnete. Sicer z, bom rekla, poslužbeni plati, ampak če ne bi bili biolog, botanik, naravoslovec po srcu, verjetno vsega tega tudi ne bi počeli v takem ja, obsegu. Lahko bi se tudi samo s papirji v pisarni ukvarjal. Ja. Nažalost so tudi taki neki. Ampak v bistvu, če hočeš dobro živalim pa rastlinam, potem moraš delati z ljudmi. Ne? Ker sam eden ne more vsega rešiti, si pa lahko. Ne? Tako, in želim vam, da bi imeli čim več takih somišljenikov in znotraj vašega kolektiva v Kozjanskem parku in tudi med ljudmi, kamor ponašate vse te informacije, vso to znanje, da bi nekako skupaj kot človeštvo lahko strmeli v to smer, da bomo svet pustili za sabo nekoliko boljši, kot ga trenutno ustvarjamo. Ja, se to je edina opcija. Tako. In hvala lepa, da ste si vzeli čas in si utrgali nekaj trenutkov za pogovor tule pri nas v studiju. Hvala za vabilo. In drage dame, cenjeni gledalci, pripeljali smo do konca naravoslovno obarvano oddajo Ozadi, kjer smo malce bolj predstavili Kozjanski park, živalske, rastlinske vrste. Z vami podelili tudi kakšen koristen nasvet, katerega upam, da boste shranili nekje, kjer bo varno ostal in ga tudi v praksi uporabili, ko bo potrebno, zato da bomo naravo pustili za sabo boljšo, kot je danes. Lepo se imejte in se vidimo znova čez 7 dni, v torek, ob 8:30 na Ansat TV. Lahko noč!